Mozaikova štorklja. Hvala za možnost, da imamo to štorkljo tu v Šalovci. Meni osebno in verjetno vsem nam, ki smo deležni tega projekta ali programa, pomeni veliko, saj se tu srečujemo, se videvamo, komaj čakamo, da se vidimo. Že smo se navadili v teh nekaj letih ena na drugo in seveda izkoriščamo vse te programe, v katerih lahko sodelujemo v različnih, na različnih predavanjih, izobraževanjih in izmenjavih izkušenj. Tudi mednarodna srečanja so za nas zelo pomembna, saj spoznavamo nove ljudi s podobnimi interesi, vendar malo tudi drugačnimi. Mozaiku predvsem želim prvo čestitam ob obletnici, želim pa Mozaiku še mnoga uspešna leta in da še naslednjim generacijam prinaša takšne radosti kot nam. Mozaik je ustanovil Korenikov, kjer sem že vključen 9 let. Na Korenike delam čisto vse, z liščami, živalmi, naravi nabiram. Dobro se počutim, imam dobre prijatelje, se razumemo, se pohecamo, si pomagamo. Mozaiki želim vse dobro, vse najboljše, pa bi se še najdugo vkibili, pa bi še dolgo naj to trajalo.